pozdrav iz Music Maxa. Pogledali si bomo akustično kitaro LAK T100 DCE. To je elektrificirana akustična kitara klasične dreadnought oblike s KTV-em. Ima osnovno ploščo iz cedre, vrat je izdelan iz afriške kaje, obod in stranice pa iz sapeli mahagonija. Je izjemno lepo narejen inštrument in v svojem cenovnem razredu predstavlja res eno posebno vrednost. Ta model prihaja v treh različnih barvah, in sicer v Sunburst, v naravni in pa v črni. Če želite ostati na tekočem z novostmi iz Music Maxa, se naročite na naš YouTube kanal.